Lepo pozdravljeni v Bankarjemu, Muzeju bančništva Slovenije, ki se nahaja v samem centru Ljubljane na Čopovi ulici, v secesijski stavbi nekdanje mestne hranilnice Ljubljanske. Pogledali si bomo, kako smo Slovenci v odnosu do denarja skozi zgodovino do danes. Če je najstarejša bančna storitev na svetu kredit, posojilo in z njim tudi dolg, ki sta oba stara že več kot 5000 let, se kaj kmalu pojavi z njima tudi varčevanje. Izmojstrenost v varčnosti bi lahko povezovali z močno šolo varčevanja, skozi katero smo šli skozi zgodovino. Začne se že s prvo bančno institucijo na naših tleh, to je Kranjsko hranilnico iz leta 1820, še v Habsburški monarhiji. Nato se z razmahom mestnih hranilnic v mestih in kreditnih zadrug v vaseh krepi še danes poznani pregovor: zrno na zrno pogača, kamen na kamen palača. Varčevanje je še dodatno pridobilo na teži po drugi svetovni vojni, ko v Jugoslaviji varčevanje postane državljanska dolžnost. V tem duhu so bile vzgojene generacije in generacije odraslih in otrok, kar lahko vpliva na to, da smo Slovenci še danes nagnjeni k temu, da varčujemo in da zaupamo bankam. Verjetno se spomnite svojih babic in dedkov ali pa svojih staršev, ki varčujejo za hude čase. To je ena izmed temeljnih naravnanosti v Sloveniji, kakor tudi to, da se za razliko od skandinavskih držav Slovenci o denarju ne pogovarjamo s svojo družino, kaj šele s prijatelji. Druga naravnanost, ki jo imamo Slovenci, je pa ta, da se dajemo v nemočno vlogo s tem, ko verjamemo, in gotovo poznate ta izrek, da je denar sveta vladar. V resnici pa je obvladovanje denarja veščina, ki se lahko naučimo in jo uveljavljamo s pridom in z veliko truda ter discipline, kakor tudi vsaka stvar, ki je pomembna v življenju. Če se osredotočamo na najnovejše statistične raziskave z področja denarja, slovenska gospodinjstva od evropskega povprečja odstopamo na dveh področjih. Odstopamo v odstotkih bančnih vlog, ki jih imamo več kot je evropsko povprečje, kakor odstopamo tudi v gotovini, ki je prav tako imamo več kot je evropsko povprečje. Z drugimi besedami smo Slovenci pri ravnanju z denarjem konservativni, kakor to pogosto slišimo v medijih, saj gotovina in vloge predstavljajo več kot polovico našega finančnega premoženja. Neradi pa se podajamo na področje investiranja, ker se bojimo tveganj. To lahko izvira tudi iz tega, ker imamo premalo znanj in se zato raje zatečemo v varno opcijo bančnih depozitov na banki. Naša konservativnost lahko na eni strani izvira iz naše zgodovine, po drugi strani pa lahko izvira tudi iz tega, da je finančna pismenost, ki je ena temeljnih veščin, izključena iz šolskega sistema. In ker za izobraževanje nikoli ni prepozno, v Bankarjemu delamo na tem, da iz muzeja odidete bogatejši za spoznanje. Denar pomembno vpliva na naše življenje. Še pomembneje pa je, kako znamo z njim ravnati.